Zdaj pa cajt za državno politiko. Yeah! Okay. Naša družba zgleda, kot da se nam je na daljincu zataknil gumb za previjanje naprej in reakcijski čas sveta je postal nič. Ko smo mi bili stari 6 let, so naši starši vsaj počakali do večera, preden so poklicali policijo. Zdaj pa 36-ih, če ne pokliče mame nazaj v roku 11 minut, mi pa že vdirajo gasilci v stanovanje. Nekaj narobe, gospod gasilec, dvakrat je zazvonilo, pa nisem javo, vredo je mama, no. Hitrost nas ubija, ampak ne, mi še ko počivamo, mi to moramo delati na polno. Nimamo čas za normalen pogovor. Mamo pa cajt pogledati 18 serij zapored v enem vikendu in bo še jamrat. Je pa se nič na televiziji ni, ne, nič ni, ne. Ja, valjda, če si v enem vikendu pogledal vse, kar je ena ekipa ljudi 2 leti spravljala skup. In poleg občutka za čas smo očitno zgubili tudi občutek za mero. Mi smo kot termiti, se prebijamo skozi glasbo, skozi doživetja, skozi planet. Medtem pa nam ni čist jasno, kam gremo. Vemo približno neko splošno smer, tja, nekam, gor, na bolje. Kaj to bolje je, nimamo pojma, ampak mi to hočemo, tja, bolje. Če standardno je postala kletvica, standardno, standardno stanovanje, ma nemoj, raje živim pod mostom, jaz rabim nadstandardno stanovanje, stanovanje stvari življenje in vsako leto več. Če niti proizvajalci več ne vejo, kaj bi z nami, folk, mi smo vam naredili 11 iPhone-ov, kaj bi vi še radi? In bo smo mi vsi 12-ko, res, prosim, kaj tebi ni jasno, če rabim, ne skrbim, vse imam pod kontrolo. In prvič od socializma, se nam je zgodilo zdaj med korono, da pač ne moramo dobiti stvari, da jih pač ni, tudi če imaš denar. Čipov ni, avtov ni, vse ne da. In pa smo hiperčlovečki ful nervozni zaradi tega, ampak ne, jaz rabim ta avto, res, jaz rabim ta avto, jaz ne morem s temi starimi jajci peljati na počitnice, če pa avto ne gre več kot 130, jaz nimam cajta za to, meni se mudi počivati, res, meni se mudi počivati. In mi smo čas prehiteli po desni, zdaj smo pa zgubljeni nekje med prehitevalnim in odstavnim pasom napredka. Kaj pa če? Kaj pa če Slovenci namesto da sanjamo o ne vem kakih ekonomskih čudežih, samo ustanovimo svoj časovni pas. Naj svet šiba dalje, mi ostanemo še ene par let, 3 do 5 let v 2022, tak terapevtsko, itak smo že par let za Evropo, zdaj ćemo še kako leto več odnevo neke hude razlike. Pa smo lahko recimo Slovenija. Dežela na izi strani Alp. Država, ki ne troši denarja za koledarje in kjer rok na embalaži nikoli ne preteče. Mali raj, rajček, kjer budilke ne zvonijo in kjer se nikoli, nikomor, nikamor ne mudi. Mogoče. Ampak ne še danes.